Točka T je razpolovišče delice AB. Potem pa naloga od nas zahteva, da napišemo koordinate te točke T, če je, A, če je podana točka A in točka B. Tako da odemo najprej v naš koordinatni sistem in napišemo um, točko A in točko B. Se pravi, točka A je 2 minus 1. Se pravi, 2 minus 1, tole je točka A. Točka B. Je pa minus 4, 7, se pravi minus 4, pa 7. Tole je pa točka B. No, in mi lahko zdaj zapišemo krajevna vektorja. Tole bo krajevni vektor R, B. tole bo pa krajevni vektor R. No, in mi imamo med tema dvema točkama eno delico, ab. In zdaj se bom jaz potrudil, čim bolj naravnost nabrati to, um, to delico, Zapravo, Recimo, da mi je uspelo na ravn. To je naša delica in točka je razpolovišče te delice. Zaprti nekaj na sredini. Ne? Nekje na sredini leži ena točka in naša naloga je, da zapišemo koordinate zdaj te točke T. Kako bomo to naredili? To bomo naredili s pomočjo krajevnih vektorjev. Tukaj, od točke T, lahko potegnemo en krajevni vektor in rečemo mu vektor R. In ta vektor lahko mi opišemo s temi dvema krajnima vektorjima. Se prav. Vprašamo se, kako lahko mi pridemo um, s pomočjo teh dveh vektorjev do te točke. In ena pot je, recimo, da gremo po vektorju vrta, pa potem plus ena polovica, ne, zato ker je to točno na sredini delice AB, se pravi, to je pa lahko vektor AB. Gremo iz točke A proti točki B. Tudi vektor AB lahko zapišemo s pomočjo krejnih vektorjev. Se pravi, tole prepišem, potem imam pa plus ena polovica, pa zdaj v oklepaju se vprašam, kako pridem iz točke A v točko B po teh mojih krejnih vektorjih. Jaz moram iti v nasprotno smer, kot je obrnen vektor RA, se pravi minus RA. Po vektorju rb do točke b. Se pravi plus rb. In zdaj vse to zapišem s temi, s temi koordinatami. Se pravi, je enako. A je 2 minus 1, potem imam pa plus 1 polovica, pa imam tukaj spet, ah, zdaj moram biti pozorna, ali ne? Imam minus spredi. Tako da ne smemo pozabiti na te prednjake. Pratem minus 4, 7. Prepišem, da je rva. Pa zdaj najprej zračunam to, kar imam v oklepaju. Se pravi minus 2, minus 4, to je minus 6, pa potem. Minus ena krat minus ena je ena, plus sedem je osem. Zdaj moramo odpraviti še tole, zapraviti imamo dva minus ena, plus minus tri pa štiri in zdaj še tukaj poročam isto ležne komponente. 2 minus tri je minus ena, minus ena plus četiri je pa tri. No in smo dobili. Koordinate točke T, to, to je zdaj naša točka T, minus ena tri. In vidimo, da je to res. Če bi, če bi mi to narisali, recimo, z ravnilom, popolnoma natančno, mora res ta daljica iť skozi točko minus ena tri in ta točka mora biti razpolovišče te daljice AB.